Kako pa ti vidiš vlogo starša, kot sama, ki si starš MEPI-ovke, v samem programu in v sami poti, ki jo MEPI-ovca pravi? Jaz, če se sebe spomnim v 9. razredu, absolutno, da stopiš kot starš korak nazaj, če ni to takoj nekaj, kar poznaš, pa si rečeš, ja, to. Ker mene je takrat šokiralo, ko je rekla, da se bo nazaj kontinuirano ukvarjala s športom, ker s tem je nehala tako v 5. razredu, ker do takrat je sprobala čisto vse športe in ugotovila, da to pač ni ona. Jaz sem takrat dejansko morala stopiti korak nazaj, ker sem bila malo v dvomih, ko je prišla domov in je rekla, jaz bom zdaj veš 3 mesece bom opravljala eno veščino, ok, to bo opravljala. 3 mesece se bom ukvarjala intenzivno s športom, mi je že bilo tist, ko je rekla, ne, se ne boš, sej te poznamo, sej se poznaš, ne, in potem je bila tukaj še odprava, to mi je bilo pa znanstvena fantastika, mislim, moja najstniška hči bo šla v gost, ok, to ni problem, in se bo tam samo oskrbovala nekaj dni, skupaj s svojimi najstniškimi prijatelji, kar res ne veš, kateremu v glavi bolj dogaja, ne, in oni bodo za to poskrbeli sami in sami se bodo vrnili domov. No, tu sem jaz kot starš se pač zalotila, da ja, sem se jaz urila v tem, da sem tiho, stopim korak nazaj, ali pa še več, ko to rečem, super, probaj, ne, zakaj pa ne. In iz tega se je izcimilo zgolj dobro. Ja, z usponi in padci seveda, ampak tu je vloga staršev tako kot v vsem življenju, ko spremljaš otroka pač od maternice naprej, ja, da sprejemaš dobro in slabo, pustiš otroku, da se uči tudi iz napak, predvsem pa, da se loti novih stvari. Zakaj pa ne? Tako da ja, mogoče je zato še bolj pomembno, ja, da imajo ob sebi tudi odrasle ljudi, ki jih pač podpiramo, starši in mentori, takrat, ko se jim pač ali ne da več, ali pa vsem navalu čustev se tudi skregajo med sabo, ali pa obupajo, ali pač imajo slabo obdobje.